with hope in our hearts and wings on our heels. Dobar dan. Nadaljujemo od zadnjič, ko smo igrali menuet za kitaro Vitomila Zupana. Nekdo je v komentarjih predlagal, naj za dobro erotiko izberemo komedijo človeškega tkiva, ki pa ni erotika, vseeno hvala komentator, berilo je dobro. Knjiga je Zupanova leposlovna biografija od najstniškega obdobja, ko ga je gnal propeler v riti in ko se je ukvarjal s tisoč stvarmi in je bil svoj prav s profesori na gimnaziji, pa do razpada malomeščanskega ugleda, ko se je meni nič tebi tič ukrcal na ladjo za mednarodna morja. Zupan je potem v bistvu ostal nomad do konca življenja, bodi si po stvarnem svetu ali po svetovih učenosti. Zakoni so mu razpadali, vedno pa je pisal o vsem in o ničemer. Če bi hotel pisati o mornarju ali letalcu, kaj pa vem o ladji in o letalu? Nič. Dokler ne izvem veliko, ne bom pisal. Nočem biti približen, pesniško splošen. Zato je glavna odlika tega romana pot, po kateri je Zupanu dozorila želja pisati življenje, ne pa oblikovati zgodbe. Zupanovo spolno življenje je že bilo pestro, ampak tu se ne osredotoča nanj. To skratka ni erotični roman. Glavna izjema je opis mladostniške avanture, srečanja z Marijo, pomočnico zapitega kmeta, ki ga Zupanov alter ego nokautira in zveže v drvarnico. Prijatelja Orla in Panterja nažene spati iz hiše, sam pa se posveti plenu. Orel je menil, zdaj pa najbolje, da se odpravimo naprej. Panter je ugovarjal, zdaj v noči, si nor, v gozdu ne vidiš pet pred nosom. Jaz, obzori gremo naprej. Orel, a kje bomo prespali? Marija, vidva lahko v listnjaku. Ugovarjala nista, všeč mi pa tudi ni bilo, da je rekla vidva. Pol tiho, hladno, a s poudarkom sem dejal. Lepo idita raj spat v listnjak, jutri bomo potrebovali novih moči. Biti moramo prespani in spočiti. V nekakih daljnih sanjah se spominjam, da je ležišče pokalo pod nama. S polnimi prgišči sem grabil njeno čvrsto meso. Postelja se je podrla pri vzglavju, a midva sva gibala kar naprej in naprej. Z glavama navzdol, z nogami navzgor. Zaradi tega položaja sem rinil in rinil naprej. Zrinil sem njeno telo v nekakšno vdolbino cun, pernic in blazin. Potegnil sem vse skupaj na tla, kjer sva nadaljevala brez prenehanja. Grgrala sva, cvilila je, grizel sem jo v vrat in prsi, stisnila je stegna in zadrgetala ko žival v smrtnem boju. Tako sta se predajala en drugemu vso noč, kar potegne Zupan ob svitu v lušno romanco, ko si golobčka privoščita še petelinji zajtrk. Wait a minute, let me carry that for you. Here. This side. I love the rain. God, I love it too. Menuet za kitaro, komedija človeškega tkiva in igra s hudičevim repom, to so vsa izredna domača knjižna dela, ki so vsa izšla po letu 1975, to je 10 let potem, ko smo začeli prevajati zloglasnega Henrija Millerja, ki ga je imel Zupan zelo rad in s katerim je sozvanjal predvsem pri dveh frekvencah, pisanju življenja in opisovanju erotičnih prizorov. Sedela je in govorila, kaj vem kaj. Zibala se je, gibala stegni, nič posebnega, saj sem izkušen moški. A nekdo drug je izdajalec. Tista prekleta gmota med nogami, ki se nenadoma začuti bitje. Tisti, ki postane kar v hipu on, zavlada, žene, usmerja, preplavi misli in načela, preluknja vse pametne knjige. Začenja se ko plazeči črv, nekaj ničevega, smrdljivega, nezanimivega. Potem pa ga je čedalje več. Ne plazi se več, začenja voditi igro.
Ležim in tiščim tega tirana k tlom. Ali ni položaj že dovolj zapleten, bi mu rekel, zdaj pa še ti. Igra s hudičevim repom je brško ne Zupanov roman z največjo gostoto erotike, pri čemer pa naj ustane najboljši fug tisti zvesno na krušni peči iz menueta. Zupanov alter ego je v igri s hudičevim repom povsem nemočen pred močjo človeškega tkiva, zato bi bil v tem smislu povsem primeren naslov komedija človeškega tkiva. V dejanski knjigi s tem naslovom pa Zupan ne preigrava igr med spoloma, kot bi pričakovali, temveč se posmehuje človeku, večnemu nebogljencu. Igra s hudičevim repom je pravzaprav družinski roman, a v najbolj žalostnem smislu, ker se ukvarja z umazanim razpadanjem zakona in družine. Zakonca se zmerjata, izsiljujeta, si grozita, vpijeta drug na drugega v pričo otroka, ki se zato zbuja po noči in vprašuje, zakaj, zakaj je tega treba? No, zakaj? Zupan pravi, da zato, ker se zvežejo napačni ljudje, ki nimajo nič skupnega poleg spolne privlačnosti in slabih lastnosti. Tako, bilo je to na kratko o Vitomilu Zupanu in spolnosti treh njegovih romanov. Adio. With my money, it's a lot easier to spend it than is to make it, honey bun. You might not have made it if not for me, sweet cakes. You weren't even multi-orgasmic before you met me, wait. You really expect me to keep on reassuring you sexually even now when we disgust each other?